Dan od Šenčurja do Nevelj je vzela megla v računalniku, tako da vam žal ne moram pokazati same poti. In jo bom na kratko opisala, kaj se je tisti dan dogajalo, oziroma kaj sem videla. Za tiste, ki vas zanima pač ta pot. Šla sem iz... moram pa na pamet povedati. Šla sem iz Šenčurja v Cerklje, potem pa je bila vas Poženk, Glinje, Cerkljanska Dobrava, Tunice, Kamnik, pa Nevlje. Ja, to je bila ta moja pot. Zdaj točno, kje sem šla, ne, spet sem se trudila čim več hoditi po gozdovih, čim manj po asfaltu. Sem pa iz Šenčure do Kamnika rabila 4 ure. Kar je bilo meni ful hiter, ker sem vedno imela občutek, da je Kamnik zelo, zelo, zelo daleč. Ampak očitno ni. Ta del Slovenije je zelo raven. To je ravno je tam gor naprej še do Golnika. Edina neravna stvar, recimo proti Ljubljani je Šmarna gora, drugače res vse ravno. Je pa zadeva meni ful zanimiva, zato ker ima pač neusekanih nekaj rek, ki pa kar delijo to ravnico. Zdaj, jaz sem šla iz Šenčurja proti Cerkljam, tam so ene vasi, to je vznožje teh visokih hribov, Storžič, Krvavc in še naprej, ne, te vrhovi, ki si jih nikoli sem zapomnila. Nekaj teh vasi, o katerih sem zadnja leta dobila neke nove informacije in se mi zdijo ful zanimive za raziskati, za obiskati tudi tega drugačnega zornega kota, in sicer recimo vas Oševek. Mislim, da je to edina vas, ki je tam na hribu gor, na enem takem malem hribčku. Zelo zanimivo, ker vse ostale vasi so dol na ravnici, ta je pa na hribčku gor. In zraven za to vasjo je gradišče. To je, ne, staro zgodovinska naselbina, ki so jo, ne vem, da je odkrilo. Glavno, jaz sem slučajno zdaj pred 2 leti tam hodila in so mi potem domačini povedali, da tam pa je zdaj to gradišče v smeri proti Možjanci, če se ne motam. To je na vas, ki pa je gor potem, ne, že na višini. In bi se mi iz tega zornega kota zdel ful zanimivo obiskati tiste konce spet. No, potem pa vas Velesovo, ki jo poznam, ker sem se tam že vozila, ampak sem v knjigi Mitološko izročilo Slovencev od Zmaga Šmitka našla informacijo, da ta vas Velesovo, v bistvu Velesovo, ne bi prihajalo iz imena Veles, bog Veles, staroverski, staroslovanski, poganski bog, kakor hočete, in da ne bi še neke točke, ki so nad to vasjo, dejansko tvorile trikotnik. Glavno zadevo, ki ne bi bila, ne, osnovana na mitološkem izročilu, na staroverstvu in tako naprej. Zanimivo je, da je tam samostan bil, ne, in tako ogromen samostan. Zdaj, malo naprej, proti Cerkljam še, je pa grad Strmol. To pa je osrednji lik znanega romana To noč sem jo videl, od Draga Jančarja. Tam sta živela zakonca Hribar in potem ta roman opisuje njuno, v bistvu, življenje in potem smrt, nasilno smrt tam. Zdaj, Cerklje so vas, čez katero grejo vsi tisti, ki grejo na Krvavc smučati. Jaz nikoli nisem smučala na Krvavcu, sem šla samo peš tja in še to polet, tako da ne vem, kako to zgleda po zim. Je pa tam spodaj v Boznožju ena pizzerija, ki se je odprla, zdaj se ne bom zagasiti, stala sem, mislim, da 20 let, ko se je odprla, se pravi, že 28 let odprta, če je še, Prtonač. Tukaj je bila to izjemno dobra pizzerija, mi smo vsi drli tja in se grebali in klicali po telefonih za rezervacije in tako naprej. Ne vem, če še tako, ampak bi bilo zanimivo spet obiskati, no. No, potem naprej, nažalost, vam ne moram nič kaj dosti povedati, ker je bilo res sama megla. Tam so zanimiva mi še druga imena vasi, recimo Pšenična Polica, Praprotna Polica, Vašca, to je bila ena taka ful ultra majhna vas, pred Cerkljami iz moje strani, ko sem hodila. Zanimivo mi je bilo videti, kako so na novo osmislili kozovce. Namreč v kozovcih se več ne suši seno, ker zdaj ga imajo v balah, pa v plastiki, ampak
začel se jih podirati, no, zdaj sem pa videla dejansko, da pa jih ne podirajo, temveč so jih spremenili v skladovnice drv. Med tiste lesene betonske stebre nalagajo drva. Fantastično. Sem bila ful vesela, ko sem to videla in to je bilo kar na takem velikem področju širšem, kar mi je dal misliti, ne, da ok, super, ne, ljudje so to vzeli, kot pač, da, mislim, vse je boljš, kakor podred, ker kozovci je res neka taka, ne, ko pravijo to, kozovci slovenski, to je, ne, ampak ni slovenski, ne, mi ga klej nimamo na uprleki, kot da je to gorenski, kokakola, ne, je en tak znak, ne, tak simbol. Zdaj Kamnik najbrž poznate, jaz sem se mem Kamnika ful velikrat vozila, zdaj po Kamniku glih nisem hodila, poznam samo stari del tako na, ne, spotoma, mi je pa zelo všeč Tuhinjska dolina, zato sem se potem tudi odločila, da grem čez Tuhinjsko, ker je bila res grozna, grozna megla in je bilo brez veze hod po nekem področju, ki ga ne poznam, sploh ker sem šla domov, ne. Tako da na koncu sem pristala v vasi Nevlje, na koncu v bistvu, na eni kmetiji, ker je bilo tam še dosti ravnega, ker pač, kot rečeno, poznam Tuhinjsko in vem, da se potem naredi neko osko grlo, pa pol je težko tam najdeti neko, ne, neko, nek plat za spat. Pa sem prosila tam na eni kmetiji, če lahko tam dol postavim na konc kozovca. No in smo se zmenili, da sem kar lepo spala na enem podstrešju gospodarskega poslopja. Prvič je rekel gospodar, što šla kaj gor po štengah, potem je deskami na, si poslala. Rekla, prav, meni je v redu, kjerkoli je, je v redu. Prav, kadite, zdaj, ko ne kadim, ne, pa kavo sem pa skuhala. Vstu isto, ne. Pač bal se je za ogona, ne, ampak se nekaj, ni panike, to. Itak se vse pazi, ne. Tako da to je bila neka nova izkušnja, ker še nikoli nisem spala na tak način, bila je pa res dolga noč, ker sem bila že v pol štirih tam in je bila že tako ful temno in nobene luči in pol tako. Skratka, ful zanimivo, no. Sliko, dejansko sliko imam, tega mojega počivališča, tako da to je vse, kar je ostalo tega dneva v mojem računalniku. Sledi pa še zadnji dan tokratnega truhajkinga. Tole je točka, kjer bi morala jaz zaviti levo, gor v vas pod Poreber, proti Šoštanju. Tako imam navigacijo, ampak ne bom. Razlog je ta, da je vreme še vedno precej kislo in ker je kislo že od Vrhnike in ker imam jaz te kislice dovolj. Se ne grem več. I give up. Hodim domov, tako da nimam neke točke, nekje, ne, kamor moram prijati. Če bi to bilo na poti, ne vem, na Velebit, ne bi dvigala roke od truhajkinga, ali pa na poti kamorkoli, ne, nekam daleč. Ampak ker je pa to na poti domov, pa z lahkoto, rečem, zdaj pa dost tega. Te nizke oblačnosti, od Vrhnike sem, ne da se mi več hod po tem grdem, drobnem vremenu. Pa še en razlog je, zakaj ne bom več, ne grem tukaj, no, Šoštanj, zato ker v teh koncih še nikoli nisem bila in jih nočem prvič prehoditi v megli in v oblačnem vremenu. Hočem, da je lepo vreme, gorim po teh ribih, da vidim, kako zgledajo v lepem, pa mi bo lažje tudi v grdem. Tako da, grem po Tuhinjski, v smeri Vransko, seveda, tam priješ ven, drugi ne moreš prijeti ven. Ampak, danes končujem truhajking. Pride prevoz po mene in gremo domov. Ful sem si poželjela pike tudi, zato ker sem piki nekaj obljubila in že imam v glavi nov hiking z njo, tam okrog pri nas, ja, košen dan, dva, tri,
Tako da, kar ne moram dočakati, da jo vidim. Zato kar ne, sej sem povedala v prispevku o Beli, da sem obljubila, da bom s Piko hodila okrog in zdaj pa moram hoditi z njo okrog. Ni fair, da ne. Če bi bilo lepo sonce, če bi bilo sončno, sploh noben problem, res sem hotel čez Pohorje. Ker Pohorje sem že enkrat bila in mi je bilo ful lepo. Ampak v takem kislem vremenu pa ni šans. Ne rabim. Tako da, kar bom še videla v Tuhinski, lepega. Pa se da poslikam, posnamam. To je pa to. Zdaj, kar se Tuhinske tiče, Tuhinska dolina je ena izmed men lepših poti. Vedno se peljem po njej, kadar grem na Gorenjsko. In ko sem še živela na Gorenjsko, sem se zmeri peljala po njej. Prekmurje, pa Prlekijo, nekaj čudovitih točk, sploh tist prelaz gor, tam gor je ful lep razgled, če je lepo vreme, še da se tudi Triglav vidi, enkrat sem ga slikala, ampak mora biti lepo vreme, jasno, sončno. Če še nikoli niste bili, peljte se, boste videli, kako je lepa. No, jaz sem se zdaj zaželela iti nad njo, da jo vidim z ptiče perspektive, ampak kot rečeno, ne gre. V grde vremenu pa ne grem. Tako da, 9 dni. To je to. 9 dni jesenskega true hikinga. Kakšna razlika med jesenskim pa med poletnim. Pa, kako sem v drugem prispevku, zanaliziram razlike. Tako da, zdaj pa še nekaj ur uživanja v hoji. Je zdravo, a te rim pozdrav tudi blizu. O, vrat je vam stegnila, da bi pogledala. Je še vidno. Ej, pa še ena je tamle. Kaj lepotica, kaj lepotica. A, ne bom ti najs naredila. Kolik vas je, ne de. Jezus, kolik vas je. Čist preveč, ha? Ne bom ti nič naredila. Sam povoha, si vem, si vem. Pa ti si radovedna kravica, ne te? Ti si radovedna kravica. Vidim, vidim. Pametna si. Pametna si. Ko sam pomislim na unje moja na velje biti. Lepe ste. Lepe ste. Ti bi tudi vohala. Ti bi tudi vohala, na? Kira bo prva povohala? Kira bo prva povohala? Nič ni, nič ni. Nič ni, pridne ste. Pa pa. Adio. Čau, čau. Sem pa to hišo hotel posneti. Zdaj, ko sem bila na vele biti, vem, da krave samo od sebe ne ležijo v blatu. Redko, redko katera se je izjutraj vstala iz svojega blata. Tako da. Mi je vsako hudo, ko mora lečeti v svojem govnu. Sem na hitrico prebrala. Tapetništvo Anton Šuštar, dekoracije in izdelava šlampari. No, ni. Ni izdelava šlampari, ampak šlarafi. Ne vem, kaj je, ampak sigurno ni to eno in isto. Tole je ena točk, takih posebnih, menj posebnih točk v Tuhinjski dolini. Namreč ta gostina je čist ob cesti. In tudi uvoz, izvoz je čisto ob cesti. In tole gospodarsko poslopje je čist na cesto. In jaz, ko sem se vozila kle z avtom,
sem vedno upočasnila, ker je še ovink zraven. Ne? To še ni vse, še ovink je zraven. In to me je vedno fasciniralo. Čist na cesto, mislim, absolutno na rob ceste. Noro. To je ena taka po moje res vsaka specifična točka. Pa je pa še malo prej, mislim, na hiša, ki pa tudi vhod, takoj na cesto. Neumno, še malo pločnika, ne vem kaj, ampak takoj na cesto, mislim, da je tukaj naprej ta hiša. A vidite, parkirišče, takoj na cesto. In tole, čist na ob cesti, ampak to je cesta, ki je ful, ne, frekventna, ni to par avtov, to so vse živo klepele, šleperji, cisterne. Pa to hišo sem se da bojo podrl, ampak ne, nekdo jo je kupil in obnovil. Tako to mi je, wow, no prav. Ja, tudi takim stvarim se jaz čudim. Drugače pa, takole da gledam, malo si sonček pokazal. Taka lepa ravnica je. Zelo lepa ravnica. Čudovito. V glavnem, no, še tole hišo vam pokažem. Takole zgleda, ne, takoj na cesto. To vhod je res, no, Bog pomagi. Tole je ena hiška na ob cesti. Kadarkoli sem se pelala, mi v njej sem se sprašvala, kako bi bilo živeti v tej sobici tukaj gor. Kako zanimivo bi moglo biti tukaj živeti v tej sobici. Ker tako, samo ta soba je povišena, vse ostalo je pritiče. Drugač pa sonček je posil. Ja, najbrž mi hoče povedati, dej ne, Katrina, hesali smo se, ne bomo več se skrivali, dej priti nazaj gor v Šoštanj, dej pet z nami, pet, prosim te, no, lej, sijali bomo, zdaj bo vse v redu. Ne. Zdaj pa ne. Štir niste me zdaj bavali. Tako. Zdaj pa ne. Sonce gor, sonce dol. Ampak res tako zgleda, res samo z te strani, ko sem lih ščiro govorila o Mariboru, prav ne, kle imamo ful meglo. Se kaj le, kle se pa sonce dela in glih tukaj se dela, ko bi jaz morala hoditi. V bistvu vse se še ni zjasnil čisto, ampak ne, sonce že sije, že tako dobiš vodo življenja, rosa že. Ne. Ampak zdaj pa ne. Zdaj pa hodam in dokler bom hodila, bom hodila. Čujem, končno grem peš v bistvu, ki še nikoli nisem šla peš. Se v miru pogledam stvari, ki so mi bile vedno všeč, ki sem jih samo skozi okensko šipo avto lahko gledala. Zdaj pa res lahko v miru pogledam. Ampak do prelaza pa mislim, da ne bom prišla. Tako da, pa se je tako je še, vidite, nizka oblačnost, nekaj se trga. Tukaj ni, ne. Sam to je sam ta del, ne vem kaj je tam dol, pa naprej, kaj bi jo smogla biti. Kakorkoli. Lepo je. Tuhinska je lepa, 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 lepa. Lepa je, sploh takrat je lepa, kadar je še malo več sneg pada, pa ko se, ko pa posije sonce, ko se vedno to, kaj je to, Prisojna, glavnom, na tej strani ponavad ostaja sneg. Takole ostaja sneg, kjer ni sonca, ne, ker sonce ne doseže. Pa je tako ful vidiš to dvojnost, tam vse belo, tukaj zeleno, res ful lepo, ful lepo. Ne skakati, ne skakati. Prinesi, ja. O, moja.
Joj, ti vidim. Dobre.